Temo današnje oddaje je sprožil poslušalec, ki mu je na predvečer odhoda v tujino zbolel maček. Ja, prestrašil sem se, ker je maček večkrat na dan kašljal. Bil je malo apatičen, v glavnem je čepel, zvit in en dan ni jedel hrane. Zato sem se odločil, da grem na veterino. Bila je nedelja, nekaj ur pred mojo potjo in sem hotel to opraviti, tako da sem šel na dežurno kliniko in tam poročal o težavah. Na kar so se odločili, da bojo opravili več preiskav. Obvestili so mi o tem, da bo cena višja, ker je pač nedelja in ker so dežurni. Jaz sem pa seveda bil rahlo v šoku, zanimalo me je, kaj se dogaja in sem pristal na te preiskave, ki so se pa potem razbohotile do dodatnih preiskav, do tega, da so mu na hitro kar diagnosticirali, češ da ima astmo, verjetno je imel samo bronhitis. Ko je maček prišel nazaj, je bil popolnoma zdrav in še zdaj je zdrav, tako da seveda so izkoristili svoj položaj in mojo stisko in me spravili do tega, da sem pristal na te dodatne preiskave, ki pa so bile, kot rečeno, nepotrebne, predvsem pa to, da maček ostane tam čez noč, kar bi me lahko opozorili že vnaprej. Račun je bil v višini 450 evrov. Še to je treba omeniti, da sem jaz prosil, da mi pošljajo račun po e-mailu, ker sem na poti tiste dni in da to poravnam. Sodelavka tam je rekla, ja, ni problema, ko boste dobili račun, lahko poravnate potem v nekaj dneh. Ko sta pa moja dva prijatelja prišla po mačka naslednji dan, v istem času, ko sem bil jaz na poti, so zahtevali, da je račun poravnan, preden prepustijo mačka in da če ne bo plačano, da ostane maček seveda za dodatne stroške še pri njih. Oni so grozili celo s sodiščem, če ne bo plačano, češ da imajo slabe izkušnje. Ogorčen sem. Poslušalec, ki želi ostati anonimen, zato smo mu tudi malce spremenili glas, je bil torej ogorčen nad odnosom in končno ceno. Prepričan je, da so v času dežurstva, ko so storitve bistveno dražje, opravili nepotrebne preiskave. Primer poslušalke, ki se je tudi obrnila na nas, je malce drugačen. Je pa tudi ona svojo mačko pripeljala na kliniko v času dežurstev. Zdaj, meni je muca zbolela, ne? V bistvu zadeva je bila taka, da je ona meni malo po 9 uri zjutraj začela kihati kri. Prvi šok sem pol doživela tam, ko sem prišla, ker me je veterinarka obravnavala, kot da paničarem. Se pravi, ja, veste, muce tako včasih kar spontano kihajo. Muca ni več kihala, kri kot kihala, ampak nje je že tudi tekla, povzela kri iz noska. Muca je bila tudi videti v slabi kondiciji, ampak bila je pa še živa, odzivna in tako naprej. Smo se odgovorili, da ostane tam, da bojo naredili preiskave kar ne, ampak da pač drugih preiskav oni ne morajo narediti do ponedeljka, ne CT-ja, ne nič. Mačka je torej ostala na kliniki na opazovanju, poslušalka pa je pričakovala, da jo bodo o stanju živali obveščali. Glavne mene v petek niso nič več klicali so me v soboto zjutraj, da pač muci ni boljš, da je še hemokrit, se pravi, imunski sistem je napadel krvni obtok in kri je razpadala. Da pa še ni kritičen. Ko sem jaz vprašala, če je muca sploh kaj jedla, je bil odgovor, da ne vejo, da jo bojo probali nahraniti. Mislim, že tukaj me je šok zadeva. V soboto so se stvari še bolj zapletle, naslednje jutro pa... Klicali so me malo čez 10, v nedeljo zjutraj, in so mi rekli, pač, da muci se je poslabšali, da so me hoteli poklicati, da bi jo uspavali, da pridem tja, ampak da je žal že umrla. Očitno jo oni niso spremljali, kaj se dogaja z njo. Koliko je bila stara muca, v kakšnem zdravstvenem stanju? Muca je bila stara 2 leti pa 6 mesecev. Zdaj, težko rečemo, kaj je bilo, ne zna mi to noben povedati. Kakšen pa je bil račun? Račun je bil za to, kar sem imela zdaj od petka do nedelje zjutraj, 750 evrov. Ne bom rekla, da bi oni lahko rešili. Definitivno so pa premalo naredili. Niso bili zraven nje, niso jo spremljali, niso pravočasno reagirali. Zaračunavajo dvojno, ker je to dežurstvo,
storitev ti nudijo pa nepopolno. Ne? Niti nimajo empatije, ne do lastnika, ne do živali. Poslušalko je v bistvu še bolj kot visoka cena zmotil odnos. Namen tokratne oddaje ni izpostavljanje konkretnih klinik in ocenjevanje strokovnosti opisanih veterinarskih storitev, zato je odgovorna strokovna komisija pri Veterinarski zbornici Slovenije. Predsednik zbornice Tomo Vankmiller, tudi sam veterinar in lastnik klinike, se zato ni želel opredeljevati do konkretnih primerov, je pa zgodbo predstavil v drugi perspektivi. Mi vemo, da ste prišli tja z živaljo, ki je povedal težko dihala, ki je na nek način bila v dihalni stiski in tukaj ste zdaj zgodba za nas, kot za medikuse, začne drugače, kot pa za vas kot laike. Kaj je za nas največji problem? Če smo v tisti naglici ali v po domače šlampariji, ali pa zaradi tega, ker pač bi sam malo nekaj pogledali, spregledali ključne stvari, zaradi katerih smo v naslednjih nekaj urah lahko ogrozili življenje te živali. Ampak veste, iz tega vidika jaz kot medikus in moji kolegi, če ne bi tako ravnali, bi bila strokovna napaka. In zdaj govoriti o tem, a so to pomembne ali nepomembne. Lejte, moraš po protokolu, mi imamo protokole in tukaj, veste, zato tolikokrat trčimo na to, ker na eni strani stranke imajo to, kar se nam v družbi v tem trenutku najbolj dogaja, se pravi ta dozdevanja, to področje, in na drugi strani smo mi šolani. In ko pride do zapleta, prosim vas, a si lahko predstavljate, da je ta žival ob 4 zjutraj ali pa ob 6 zjutraj poginila? Lahko si predstavljamo, ker imamo tudi takšen primer, gospa je peljala mačka na veterinarsko kliniko v petek, krvavel je, v nedeljo so potem sporočili, da je maček umrl. Glejte, zdaj ta drugi primer, a veste, ravno zaradi tega je potrebno te stvari dati v presojo. Da je pa to stalo, moramo pa ena druga vprašanja odpreti. Ker je nujno delati te preiskave v dežurnem času, ko so ocene bistveno višje, recimo za astmo, ali se ne bi dalo to potem v ponedeljek delati? A veste, stvari ne grejo čisto tako, kot si vi predstavljate, a ne? Zdaj, če to preiskavo naredimo, pol ni astma, če to preiskavo naredimo, pol ni to, če to preiskavo ni to. A veste, niso preiskave vezane na neposredno bolezen in na neposreden izid te bolezni. Mi moramo s temi našimi preiskavami, mi ugotovimo stanje, v katerem je žival. To je naša pot do diagnoze. Imate pa stranke, ki bi v točno tem primeru zahtevali še magnetno resonanco. No, ampak če gremo naprej po tem konkretnem primeru, pa potem pridemo tudi do cene, ki v bistvu je v ozadju vsega tega. Ne? Absolutno. Ali lahko veterinarska klinika oziroma ambulanta zadrži žival, dokler ni plačan račun in pri tem zaračuna še dodatne stroške? Kaj bi se torej zgodilo, če računa gospod ne bi mogel poravnati? Okej, pravno formalno mi mačka ne smemo zadržati. Pika. Pravno formalno mi mačka ne smemo zadržati kot vzvod, zato, da od vas dobimo denar. Konec. Tudi, če ima veterinarska klinika negativne izkušnje. Ne, tudi, če jih imamo. Jih imamo. In imamo velik problem, zato, ker potem, a veste, izterjava se na koncu potem izteče od sodišča, da temu nimajo kaj vzeti. Imamo en problem. Drugi problem, da so recimo vsote tja do 50 evrov pač neizterljive, ker je to tako majhno. Mi imamo tega veliko. Res, ne si misli, da ne, ker veste, je tudi druga plat medalje. Pri lastnikih živali je treba, in tukaj bomo kot družba mogli tudi nekaj narediti, kar se tiče odgovornega lastništva živali, ker ko ste si vi žival dobili, ste za njo odgovorni. V tem segmentu še razumemo. Ne razumemo pa več, da ima ta žival pravico zboleti, pa če je vam prav ali ne. In potem tukaj nastane problem. Mi smo pa seveda dolgo živeli v enem sistemu, kjer je bilo vse poskrbljeno za vse, veterina pa pač ni takšen del sistema. Mi imamo sicer na drugi strani možnost, ko zavarovalnice ponujejo zavarovanje, ampak a veste, kako majhen procent ljudi poseže potem. Drugače te živali jim neizmerno veliko pomenijo. Ampak zato, da bi se pa zaščitili v tistem primeru, če se pa res kaj takega nepredvidljivega zgodi, na kar vi nimate vpliva, in na prognozo in razvoj neke bolezni vi nimate vpliva, takrat pa nastane problem. Ampak še enkrat,
kot vzvod za to, da bomo od vas dobili denar, zadrževanje živali, ne gre. Kako gledate na cene veterinarskih storitev na splošno, ki niso regulirane, prepuščene so prostemu trgu, a se vam zdi ta ureditev primerna? Malo me vlečete za jezik, ampak okej. Jaz sem sinoči prišel iz skupščine Evropske federacije veterinarjev in tam poslušamo poročila iz drugih držav. Naša zbornica je kakšno leto nazaj plačala kazen Agenciji za varstvo konkurence, zato ker smo imeli pravilnik o etičnem poklicnem ravnanju, ki nam pač ni dovoljeval dajanje popustov in reklamiranje. In zdaj, če midva z etičnega vidika pogledava, če je storitev stala X, jaz sem vam pa zdaj dal 30% popusta. Se pravi, a mogoče ta storitev ni precenjena, če je z popustom še tučilo skozi. Agencija za varstvo konkurence je torej izrekla denarno kazen, ker je zbornica sprejela pravilnik, s katerim je prepovedala ponujanje popustov oziroma akcij in njihovo reklamiranje. Predsednik veterinarske zbornice Tomo Vankmiller z omembo te kazni odpira glavno plat problema. Plat, ki v bistvu najbolj muči lastnike malih živali. Visoke cene veterinarskih storitev. Ker sta se oba primera naših poslušalcev, podobnih je še veliko več, v to smo se prepričali tudi ob zapisu na Facebooku, zgodila v času dežurstev, smo o tem spregovorili še s Katjo Kokot, veterinarko, ki je sicer opustila prakso in zdaj v imenu nekaterih veterinarjev za male živali opozarja na sistemske težave. Cene v času dežurstev ali, kot piše v spremembi pravilnika o verifikaciji veterinarskih organizacij, v času univerzalne stalne pripravljenosti so tudi več kot 50% višje. Meni se ta cena, če tudi se na prvi pogled zdi šokantna, se mi zdi zelo nizka. Namreč v to ceno notri so vključeni stroški delavcev, torej tukaj zdaj govorimo o vseh prispevkih, bolniške, regresi, zdaj po novem še božičnica, potem amortizacija opreme, potem strošek vzdrževanja same stavbe, ambulante, IT, računalnikov, telefonov, računovodstva. Zadeva je namreč sledeča, četudi je večina veterinarskih storitev znotraj javne veterinarske mreže, država popolnoma z ničemer ne sofinancira te mreže, kar se tiče zdravljenja malih živali. Največja težava pri nastajajočih in po moji oceni bodo ti stroški še strmo naraščali, pa je po novem obvezna stalna pripravljenost vseh veterinarskih ustanov, katere država je to predpisala z pravilnikom o verifikaciji in na pojasnilo, na kak način se bo ta stalna pripravljenost financirala. Sama ministrica, gospa Čalušić, večkrat jim vztrajno odgovarja, da se ta strošek prenaša z računom na stranko, ki pride skozi vrata. In tak znesek je posledica točno tega, da se javna veterinarska mreža ne sofinancira iz strani države. Seveda sva se z gorazdom obrnila na Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, odkoder so naju prijazno napotili na Upravo za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, tam pa pojasnili, da s tem nimajo nič in zapisali, da je v našem primeru pravi sogovornik Veterinarska zbornica Slovenije. Zato smo spet pri predsedniku zbornice, Tomu Vankmillerju, ki je na vprašanje o visokih cenah v času dežurstev odgovor začel s protivprašanjem. Vaju bom pa vprašal, koliko pa vidva mislita, da moja ambulanta dobi za to, da 365 dni na leto vrši stalno pripravljenost. Da ta gospod in še vsi tisti ostali lastniki živali lahko vsak trenutek dvignejo telefon in se nekje na eni drugi strani nekdo javi ali celo odpre ambulanto. Zdaj, a je prijazen pa nasmejan do ušes, ko je ob 3 zjutraj vstal, a ne? Ali pa je malo bolj kot tak nemški ovčar, okej, o tem ne bova. Ampak mi zato ne dobimo ne enkrat nič, 5-krat nič. In zato so cene v času stalne pripravljenosti takšne, kot so. Pa še te se seveda razlikujejo, ker jih lahko določajo veterinarske ambulante, klinike same.
Rok Krajnik, veterinar, direktor Zvitorepke, veterine v Celju in v Konjicah, podpredsednik regijskega odbora veterinarjev praktikov v Celju o, po njegovem celo, prenizkih cenah v času dežurstev. Glede na vse skupaj, na trenutno situacijo, sem jaz pravzaprav zračunal, da bi moral dvigniti na 100% povišanje, se pravi, da bi bila cena v dežurstvu 200%. Če je nekaj stane 50 evrov, bi v dežurstvu moralo stati 100 evrov. Pa tudi takrat ne bi imel dovolj denarja za financiranje, pa zopet tudi, če bi imel dovolj denarja, predvsem nimam dovolj kadra, da bi to pokrival znotraj zakonodaje, kar se tiče pogojev dela. Začaran krog, ki ga je torej sprožil nekajkrat omenjeni pravilnik. Ta namreč posledično uveljavlja stalno pripravljenost. To pa seveda nekateri veterinarji, ki imajo to možnost, roko na srce, tudi zlorabljajo. Malim veterinarskim ambulantam, klinikam pa vse skupaj povzroča še neverjetne težave pri načrtovanju dežurstev. Tudi o tem predsednik veterinarske zbornice Tomo Vankmiller. Vi si niti predstavljate nepojemljive probleme, kako sestavljati ta dežurstva. Da vam ne govorim o tem, da si vi predstavljate eno delo enega veterinarja, 32 let sem veterinar, pa ne bom sebe izpostavljal, mlajše kolegice. Vzemimo krompirjeve počitnice, vi ste pa ponovno dežurni, pa niste bili razpisani na dežurstvo, ampak si je kolega roko zlomil. Zdaj pa vi povejte doma vaši družini, vsi so šli na morje, eni so šli v planine, vsi delali, žena pa vaši otroci pa domači pijo, zaradi tega, zato ker jaz ne morem. In tu imamo mi resne probleme, da se ne pogovarjamo o tem, da mi pač ne delamo od ponedeljka do petka, od 7 do 3, ampak da so tu vse sobote, vse nedelje, ki jih mora nekdo pokriti. In če smo 4 veterinarji, vsak mesec en vikend, če se nič ne zgodi. Če greste pa na dopust ali pa na bolniško, je treba pa še nekaj zraven pokriti. In veste, potem to boli, ko te nekdo na koncu napade, da si izmišljeval ene analize, tam ste pretiravali, zlatarji ste, ne vem kaj še vse, mi pa po drugi strani svoj prosti čas v življenju in svoje življenje zapravljamo zato, da lahko nekdo vsak trenutek dvigne telefon in se nekje nekdo na drugi strani javi. Družba kot taka pa zato ni pripravljena dati popolnoma nič. In mi imamo tu velike probleme in spoštovani poslušalke in poslušalci in draga moderatorja, s tem bomo v 10 letih imeli še bistveno večje probleme. Tukaj ni ljudi, ki bi drli v to. Ja, z veseljem, današnje mlade generacije vam bodo od 7 do 3 dali ne vse, še več kot vse sebe v to. Ampak popoldne, soboto pa nedeljo, cik. Preden vsaj nakažemo še en razlog za visoke cene veterinarskih storitev, pa je predsednik veterinarske zbornice spregovoril še o razlogih za, tudi po mnenju poslušalke, ki je na začetku oddaje opisala svojo zgodbo, nespoštljiv odnos do lastnikov živali. Tudi ta naj bi bil, vsaj tako trdijo, pogosto posledica prej omenjene odločitve piscev predpisov, da se višji stroški dežurstev prelijejo v denarnico uporabnikov veterinarskih storitev. To mi poslušamo vsak dan, samo mi smo v prvih borbenih linijah. Mi smo v stiku z vami. A veste, vi pridete, kdorkoli že, k nam, zato ker imate problem. Imate resen problem. In zdaj, ljudje, ko smo pod stresom, zelo različno odreagiramo. Eni pač lahko mirno prenesejo, enim pa to povzroča velike težave. In potem vi ne veste, kaj bo z vašo živaljo. A bo vaša žival preživela? A bomo uspeli pozdraviti? Ali bo normalna naprej? Na koncu, ali boste vi z svojimi prihranki, svojim denarjem sploh zmogli te stvari? In potem se morate vi etično odločati o tem, ali da ali ne. A veste, kako velika je teža odgovornosti, ki jo morate vi sprejeti, da boste po nekaj letih zaključili zgodbo z vašim hišnim prijateljem, ki je z vami prebival ves ta čas. Mi to razumemo. In zdaj, ko vi na drugi strani pridete z vsemi temi puščicami do nas, seveda je to največkrat izraz samo tiste stresne situacije. Ampak na drugi strani pa upoštevajte, da imate spet človeka. Se pa morajo veterinarji zavedati, da je tudi na drugi strani človek, ki bi naredil vse za svojo žival. Spet pa ne smemo vse metati v isti koš. Med veterinarji, kot sva slišala v pogovorih z našimi poslušalci, so številni, ki so zares srcem pri svojem poslanstvu, ne glede na uro, ne glede na težave, vedno pripravljeni pomagati. Obstajajo pa tudi drugačni, zato bi bila nujna določena regulacija, ki bi preprečevala anomalije.
in tudi manipulacije s ceno storitev. Kot se je izkazalo v pripravi današnje oddaje, sta konkretna primera poslušalke in poslušalca odprla Pandorino skrinjico težav slovenske veterine, sploh področja veterine za male živali. Zato vse skupaj kar kliče po še kakšnem vročem mikrofonu, ki ga bomo z nujnimi odzivi Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki ima ob slišanem še kako veliko vlogo pri vsem tem, zagotovo pripravili, verjetno v kratkem. O visokih cenah veterinarskih storitev za male živali pa še to. Zanje se obračunava kar 22% davek na dodano vrednost. Davek na luksus torej. Katja Kokot. Po zakonu so živali čuteča bitja in po zakonu je vsak skrbnik živali dolžan poskrbeti za njihovo dobrobit, torej za zdravje, dobro počutje. In če je to nekaj, kar je predpisano z zakonom, ne gre za noben luksus. Gre za šibkejši člen v naši družbi, za katerega bi morali skrbeti ne samo z znižano davčno stopnjo, ampak še celo z izjemno znižano davčno stopnjo. To pa je torej še eno od tem za prej omenjeno nadaljevanje danes opisane problematike. In če se za konec vrnem na začetek. O primeru poslušalca, ki je sprožil tokratno oddajo, bo odločala strokovna komisija pri Veterinarski zbornici Slovenije. Kot smo lahko slišali, je tovrstnih pritožb vedno več, ugotovljenih strokovnih napak pa sicer izjemno malo. Dejstvo pa je, da je veterinarska oskrba malih živali povsem prepuščena prostemu trgu, čeprav v primeru dežurstev oziroma stalne pripravljenosti veterinarjem obveznosti nalaga država.